Spoštovano televizijsko občinstvo, lepo pozdravljeni v novi televizijski oddaji Nostalgija. Tudi tokratni gost prihaja iz sveta glasbe. Petje in glasba ga spremljata že od zgodnje mladosti, vse naprej od leta 1962, ko je začel svojo pevsko kariero. Nemara mu je zmaga takrat v priljubljeni oddaji Pokaži, kaj znaš, na široko odprla okno v svet glasbe. Spoštovano televizijsko občinstvo, z nami je Lado Leskovar, velika pevska legenda, ki je pred kratkim praznoval 80. rojstni dan, pa ne le to. Gospod Leskovar letos praznuje tudi 60 let svoje pevske kariere. Lado Leskovar pa ni samo legenda slovenske zabavne glasbe, ampak je nastopil v nekaj odmevnih filmih, nastopal je v gledališču, skratka je mož mnogih talentov. Je pomorščak, intelektualec, govori več tujih jezikov, je reli voznik, je ambasador UNICEF-a, osebno je poznal Josipa Broza Tita. Na prvem mestu je bil in ostaja pevec. Petje je njegovo poslanstvo. Opojni bariton Lada Leskovarja je kot vino, ki z leti dodatno žlahtni, Lado še vedno redno koncertira doma in v tujini. Še več nam razkrije o pogovoru, dobršni del pogovora bomo namenili njegovemu petju, glasbi nasploh. V nadaljevanju pa nam bo Lado predstavil drugo veliko ljubezen, to je sodelovanje pri filmu in v gledališču. Lado je namreč nastopil v več gledaliških predstavah, v filmih, spoznal je veliko tujih igralk in igralcev in se z njimi tudi osebno družil. Z nekaterimi igralci pa ostaje prijatelj vse do današnjih dni. Več nam kmalu razkrije sam. Lepo pozdravljeni. Hvala spoštovani za Lado. Tako napoved o meni. Če bi bil mlajši, bi zardeval, tako pa dolež ja. Ne več, s tem, da moram pa nekaj le popraviti. Jaz sem legenda, ampak jaz sem živa in živahna legenda. Živa legenda. In živahna. In živahna, lepo. Zato, ker pri teh letih še vedno biti gibčen in potovati in delati vse, kar je treba, jaz bom to še dokler bolje šlo. Čudovito. In kar se tiče pa druženja z mojimi kolegi, z velikimi, sem ostal v odličnih odnosih. Ena stvar, ki je pa me prav srce boli, da je ta bolezen, pa tudi ostalo, pobrala ogromno mojih prijateljev. Jaz pravim, če je Bog, potem ni pošten. Vzame vedno najboljše. Spomnim se, ko je bil pogreb Draganu Nikoliču, poznanemu igralcu, beograjskemu možu Milene Dravić, in družili smo se ogromno, in njegov kolega, en igralec, je rekel, hej, poglejte, zgleda, da Bog dela eno veliko predstavo gor na nebu, pa so mu potrebni dobri igralci. Zgleda, da Bogu so res potrebni dobri ljudje, ker čudni ljudje živijo naprej in se grejo vojne in kriminal in vse. Pravi ljudje jih pa Bog vzame k sebi. Ni pravičen Bog. Torej, dovoli, Lado, da ti iskreno čestitam za 80 let. Po tem takem, kar si povedal, ti želimo zlasti trdnega zdravja. Bi pa tako rekel, mogoče se sliši 80 let zelo veliko. Pri tebi se mi zdi, da so leta samo številke. Odlično se držiš in še vedno aktivno prepevaš in ustvarjaš. Kolikor vem, si imel pred kratkim veliki koncert v Ljubljani na Radio Slovenija in pravkar prihajaš iz Beograda, kjer si posnel novo skladbo za nastop na skorajšnjem festivalu Beograjska pomlad. Torej, si okrogli jubilej praznoval delovno. Povej nam v uvodu našega pogovora, kako je bilo na koncertu ob jubileju, kako te je sprejela publika v velikem radijskem studiu 26, je po velikem koncertu sledilo kakšno praznovanje? Najprej, dve leti nisem nastopil še več. Zaradi korone. Zaradi korone. In potem sem prišel na vajo z orkestrom in sem rekel, ker je bil veliki orkester, to se pravi, revijski orkester pomeni Big Band plus Štrajh in ostale stvari zraven. In sem rekel, zdaj
moram videti, če sploh še znam peti. In potem na koncu koncerta so rekli, znaš, znaš, sicer pa Lado, petje se ne pozabi tako, kot se ne pozabi kolo voziti. Tako. In v glavnem sem zadovoljen, predvsem pa zato, ker so moji kolegi glasbeniki to rekli. S tem, da upam, da bo kaj več dela, da bom med občinstvom, ker to online ni nič. Jaz želim pogledati svojemu občinstvu v oči in mu preskočiti k njim čez odrsko rampo in jim nekaj dati energijo. S tem, da pa jaz imam svoj način, ker energijo bom dobil od njih nazaj vrnjeno, če mi jaz dam. S tem, da jaz imam pa to, da rečem, ha, moram jim vzeti malo več, da bom imel rezervo za drugič, če se ne bo to zgodilo spet. Voda, ja. Lepo povedano. Dragi Lado Leskovar, si zato, da se zdaj sprehodiva po tvoji glasbeni poti. Domnevam, da se je pri tebi doma veliko prepevalo. Si kot osnovnošolec hodil v glasbeno šolo? Nažalost ne. Čeprav sem pa imel doma, pri nas je stanoval en učitelj klavirja, in sem kot otrok, pod pravim klavirjem, ta velikim nepianinom, ure in ure presedil in je glasba prihajala od vseh strani vame in verjetno je nekaj ostalo meni. Zraven tega so pa tudi geni, moj oče je bil glasbenik, aha, moj stric glasbenik in na konc koncu, po očetu sem iz štajerskega konca in verjetno štajerci imajo glasbo v sebi. Zagotovo. Ampak po končani srednji pomorski šoli si uniformo pomorščaka slekel in začel prepevati. Opiši nam svoje pevske začetke. A lahko majčkan te popravim? Ja. Pomorska šola je bila trgovska šola, navadna. Trgovska šola. Nismo imeli nobenih uniform, aha, ampak sem pa potem šel k vojakom. Ne, normalno, kot vsak vojaški rok. To se pravi, pri vojakih si pa bil pomorščak ali mornar? Bil sem v šoli rezervnih oficirjev. In potem bil pomočnik komandanta torpednega čovna. V Šibeniku smo bili, v Zadru, imeli smo po vsem Jadranu. Takrat sem se moral naučiti vse luke, vse svetilnike, vse otoke. In takrat sem si to lahko privoščil. Danes ne vem, če bi se to zapomnil. Ampak peti nekako si pa začel že leta 1958, ne, pa, če se ne motim. Pet sem začel že prejed tudi doma, pa s kitaro, pa narodne pesmi sem pel, ampak ko sem prišel po morsko šolo v Piran, smo leta 57, smo naredili orkester. In, aha, tako se je začelo. Predvsem zanimivo je to, to nihče nikjer ni zapisal, niti, da smo mi bili pravzaprav prvi orkester tam mladih, ker drugače so takrat orkestri po kavarnah igrali violina, klavir in to. Mi smo pa prvi začeli, da tako rečem, zahodno glasbo. Jaz sem že takrat pel Polenko, Nils Sedako, Elvisa, prve stvari, vse, kar se je že dogajalo. In potem se na veliko hvali rock primorski, Kameleoni, Faraoni. Oni so prišli mnogo kasneje. Oni so prišli šele po letu 65. Tako je. Kasneje. Tako da nikjer ni to pravzaprav, mi se ne pojavljamo, čeprav smo bili prvi tak ansambl, s tem, da smo pa le leta 59, mislim, da je bilo, posneli nekaj za Radio Koper, oziroma Koper nas je snemal. Zanimivo še ena leta 1960 je bila pomorska šola ena od delovnih brigad na avtocesti Bratstva edinstva, Komren pri Nišu naselje in takrat smo mi, jasno, orkester imeli s seboj in takrat smo posneli par pesmi za Radio Niš. Tako da se je to začelo pravzaprav tam okol. Kasneje se je pa, jasno, stvari so se spreminjale, sem pa le prišel končno tudi do Radia Ljubljana. Ljubljana, takrat če, ja. Ja, in ta zgodba je posebna, ampak ljudje sploh tega ne vedo in nikoli ta orkester PSŠ se je vedel. Ja, jaz sem hvaležen, da si to razložil in povedal. Ljudje to ne vedo. Ja, ampak poglej, pot tvoje naprej glasbena je šla pa neverjetno uspešno. Ne? Poglej, leta 1963 si kot debitant nastopil na Bledu na drugi slovenski popevkov s pesmijo Malo kdaj se srečava. Pesem si zapel v alternaciji z Beti Jurkovič.
Pesem je prejela več priznanj in je danes zimzelena popevka. Kako si doživel prvi veliki nastop, kako se ga spominjaš, v kakšnem spominju ti ostaja Mondeni Bled leta 1963? Takole bom rekel. Jaz sem že prej spremljal festivale, predvsem sem spremljal recimo San Remo, ki je bil takrat glavni festival zabavni v Evropi. Evrovizija je bila tako vse skupaj. No, ampak jaz tudi danes bi jaz pogrešam več italijanske glasbe v naših programih. Ali pa južnoameriške, ali pa tudi turške, ki je zanimiva, kaj drugega. Ne, mi imamo, jaz temu rečem, glasbeni imperializem amerikanski v naših programih. Točno žal, to. Žal. Žal. Potem im, z druge strani imamo pa širjenje predvsem hrvaških pesmi in pevcev. Zakaj? Zato, ker slučajno Slovenci imajo premajhen košček morja, pa hotejo na Hrvaško in pol celo leto morajo zato poslušati klape in kaj svega. Ne vidim razloga. Yeah. Pa nisem daleč od tega nacionalista ali pa karkoli. Sploh ne, kje pa. Predvsem moj pogled na življenje je tak, mene ne zanima barva kože, mene zanima vera človeka, jezik. Mene zanima samo, kakšen je človek. Velik, mejhen, ne vem kaj. To je danes, kaj jaz pridem k zdravniku, pa pravim, Lado, koliko ste visoki? Jaz rečem, vsak dan manj. Tako da po teh stvarih sem, imam jaz svoje poglede. Humoren. Ampak vseeno mi povej, kako si doživel slovensko popevko leta 1963, ta orkester tam, pevce, takrat vas je bilo že nekoliko več popevkarjev, ne? Nekaj debitantov je bilo, jaz sem si tole malo preštudiral, jaz sem vendarle mlajša generacija, ampak sem opazil, da ste bili takrat debitantje, bratje Boštjančič, Peter Ambrož, Irina Kohont, Katja Levstik, Franc Babič, Ivanka Kraševec, Barbara Jarc in Jožica Svete. Mislim, zanima me tudi, kako ste se razumeli, je bilo čutiti že kaj tekmovalnosti takrat med vami, glede na to, da je slovenska popevka vendar bila, je imela tekmovalni značaj že od leta 62 naprej. Kako si to doživljal, no? No, ne te vem, začetke? Če je bilo kaj tekmovalnosti, jaz sem imel srečo, da sem pel popevko, ki je dobila prvo nagrado občinstva. Ampak, zdaj moram biti iskren, stari glasbeniki so kar pozabili na to, je šli sami v Podvin lumpat, mene pa niti na en vinjak niso povabili. In takrat sem bil jaz razočaran nad tem vzdušjem, ki je v zabavni glasbi v Sloveniji. In sem kot mulček, kaj sem imel takrat, 21 let, ja. Šel po ob 11, pol 12, se je to končal, peš okoli jezera, da enostavno to preživim na način. In potem sem se še večkrat prepričal to, da sem imel kar prav, da so razmere v zabavni glasbi, pa tudi v drugih stvarih, ne samo zabavni, niso da prave. Kaj se je zgodilo? Čez par mesecev so me dali v bunker, to se pravi, niso me predvajali, zato ker je direktor radija, ki me je povabil na razgovor, rekel, da nisem lik socialističnega pevca in to, da žalim poslušalce, gledalce, imel sem malo daljše lase, ampak ja, ne bitlesovske, ja. Mogoče krajše, kot jih imam danes. In on je imel tako nad mizo gor Marksa, Engelsa, Lenina in Tita in se rekel, kaj pa Marks pa Engels, ne? Ja, od dva sta dolgolasca bila, ne? No in v glavnem, mene so takrat dali v bunker, kar pomeni, da me več kot leto pa pol niso predvajali. Takrat pa ni bilo plošč, ni bilo dvoran za koncerte. Mi smo imeli včasih koncert v Filharmoniji v Ljubljani ali pa v kinodvorani Unionski, ker ni bilo teh raznih hali. To se pravi, da je bil izgled relevantnejši od petja ali kako? Ja, ne, si... Tako te je očitno direktor videl, ne? Če se ga motili dolgi dosije. Namreč, šlo je za nekaj, osnovna ideja je bila ta, zdaj sem že toliko daleč od tistega, da lahko to povem. Jaz sem bil prvi, ki je bil malo bolj popularen kot drugi, zaradi načina petja, zaradi načina obnašanja in zaradi pesmi, ki so bile pač drugačne kot do takrat. In to ni bilo fajn. Politiki so morali biti prvi na televiziji. Sej danes je isto, sej ni razlike. In če zgodovina se ponavlja. Ja, na žalost. Vsem. To je glih tako kot zgodovina, praviš. Kako se reče zgodovina po angleško?
History. His story, njegova zgodba. Ne? Tako je. Ja. In tako naprej. Ampak, Lado, jaz bi kar začel z glasbo, če si za to. To je konec koncev pogovorno glasbena oddaja. Spoštovano televizijsko občinstvo, že je čas za prvi glasbeni predah. Oglejmo si zdaj nastop Lada Leskovarja in poslušajmo nagrajeno popevko Malo kdaj se srečava iz slovenske popevke 1963. Režijo prosim za glasbeni posnetek. Že dolgo nisva si, malo kdaj se srečava, noben nazari. Ali res moguče je, da v množici obraz, ki neko Daj komaj še spoznam. Za oči, hišo me tedaj, mislih spremljale vse dni, dobile svoj sijaj. Saj morda Lepilo in privit in ljubezni najine bilo nikoli ni. Soči, piso me tedaj, mislih spremljaj, Vse dni dobile svoj sijaj. Saj morda bilo je vse slepilo in privit in ljubezni najine bilo Zelo rad povem avtori, ker brez njih ne bi bilo nič. Zelo z veseljem. Avtor te popevke glasbeni je Mojmir Sepe. Gregor Strniša je pa napisal besedilo. Genialni pesnik, dramaturg Gregor Strniša. Vedno pravim, ljudje pravijo, ja, počas so bila besedila zelo kvalitetna. Ja, ker so jih delali pesniki. Niso delali z levo roko tri besede, skrb, da namečeš, ampak res. Sploh se bova dotaknila popevk še v nadaljevanju, sploh šansonov, ker se mi zdi, da si ne bil samo popevkar in si popevkar, imeniten popevkar in šansonjer. Ampak poglej, Lado, če greva mi dva malo naprej, vendarle bi jaz pogledal malo še tvoj historiat, ker to se mi zdi pomembno, ne, da tudi javnost ve, mnogi ne vedo, da si začel svojo prvo glasbeno kilometrino v Ljubljani in sicer v hotelu Bellevue. Tam si imel prvo redno zaposlitev, kakor sem jaz tole malo proučeval, lahko me korigiraš, popraviš, pa nam opiši malo na kratko ta del svoje začetne glasbene poti. Koliko let si bil v službi na Bellevueju in kaj je bil potem razlog, da si zapustil Bellevue, mogoče novi pevski izzivi? To bi me zanimalo. Najprej bi to povedal, ja. Mislim, da je zanimiva. Pogodba, ki sem imel tam pisalo, je Lado Leskovar na delovnem mestu pevec. Pevec. Ta pogodba ni razdrta. In za nedoločen čas. Še vedno na delovnem mestu pevec. To je ena stvar. Yeah. Druga stvar.
Jaz sem vse te stvari delal že prej, na konc koncev, da bi sploh prišel do moje prve popevke, takrat pokaži, kaj znaš, v Mariboru je bilo, takrat se je imenovalo to Zlata ura. Wow. No in takrat sem jaz, ker sem že v Piranu pel je enkrat, bil v Tartinjevi dvorani na gostovanju orkester radijski, ki ga je vodil Bojan Adamič. Dušica Rzin, ki se jo ti spomniš, je bila pa napovedovalka. Dušico sem pa jaz poznal, ker sem se rodil v Rožni dolini, par hiš stran od Dušice Rzin. Čudovita, ker je ona mal starejša, se stričem, bila od mene. Potem je ona mene, kot triletnega, mogoče še manj, vodila mal na svež zrak, čeprav tam v Rožni dolini je bil blizu. In to pravim vedno, da vse, kar je z mano robe, je kriva Dušica Rzin. Zakaj? Zato, ker sem enkrat padel iz rok na glavo in še zdaj imam tukaj malo plešice in ravno lobanjo, ker je... No, upam, da ta padec ni naredil kakšnih prevelikih sprememb, mogoče je naredil pa na dobro meni. Mislim, da je gospa zelo vesela, če naj jo zdaj gleda in posluša. No. Gospa je praznovala 91. rojstni dan in jo prisrčno pozdravljam. Tudi jaz. In ona je tako vodila ta koncert in je tam in sem jo šel jasno pozdraviti in je rekla, Lado, kaj pa ti delaš? Sem rekel, ja, v šoli sem jasno, pa mal pojem tudi, ne. In je rekla, ja, pa se je Bojan tle, ne, mi itak nimamo moških pevcev, ker ni bilo res takrat, tudi da jih nimamo veliko. In potem je ona rekla, kaj? In sem bi jaz šel do internata, čez cesto samo je bil čas internat, in prišel s kitaro in medtem, ko so še ljudje praktično bili v dvorani oziroma ven hodili, sem jaz Bojanu Adamiču zapel. Sam se zapel, pel sem Papi Love od Polenke, You Are My Destiny, pa take pesme. Pa od Toni Dallara smo takrat peli tudi italijanske stvari. In navdušil sigurno moj strah Damiča. Ne vem, v glavnem on je rekel, bomo že kukar poskrbili. In potem sem šel na probno snemanje v Ljubljano, so me poklicali čez par dni in so rekli, ja, te bomo že poklicali. Niso me nikoli več poklicali, zato sem se jaz sam rekel, kaj se to pravi. In pel v Ljubljani v Soči, festivalna dvorana, so bili mladinski pleši. In ker nisem imel avtomobila, nač sem z avtostopom prišel po šoli v soboto v Ljubljano in v nedeljo zvečer pel, ker sem imel pa dobrega, razumljivega razrednika, gospoda Ernesta Koprivo, sem včasih v ponedeljek zamudil del šole, ker po tistem v Soči smo še malo mogoče polumpali. In potem sem pač čas zamudil in sem rekel, ampak so mi pogledali skozi prste, ker tudi sem bil dokaj priden v šoli, vse bil v redu in tudi šolo končal. Tako da se pravzaprav te stvari so se mimo grede začenjali že takrat in včasih smo z orkestrom odšli na Bellevue, kjer je bil pa zelo zanimiv ansambl. Klavir, bas in bobni in Jojo Fink iz Kranja je igral bobne, mi smo vsi uživali in včasih sem jaz tam tudi kaj zapel z njim. In tako se je ta stvar razvijala naprej. Tako se je začelo, ja. To se pravi, da si v bistvu že na začetku dokazal, da si iz pravega pevskega testa, zato ne čudi, da so te vabili vse povsod. Bil si redni gost na festivalih Slovenska popevka in v Opatiji. Vidni uspeh si leta 1964 doživel na Opatijskem festivalu s pesmijo Potraži me v Pregradu, poišči me v predmestju. Moram iskreno priznati, da je ta pesem meni izjemno, izjemno draga in jo uživam, ko jo poslušam. Kako so si različna? Ampak pesem je doživela izjemni uspeh in pesem še danes rad zapoješ. Publika to pesem nadvse obožuje. Pesem je brezčasna. Kaj lahko poveš o tej fascinantni pesmi? Najprej, avtor te pesmi je Zdenko Runič. Uspešen avtor, predvsem Oliver Dragojevič je pel njegove uspešnice, največje, ki vsi poznamo. Zdenko Runič je moj letnik, 42, nažalost tudi njega ni več. In to je bila prva pesem, kjer smo sploh za njega slišali. In to pesem je on dal na razpis za Opatijski festival v Zagrebu.
In tam, pol sem videl na notah, je par pevcev odklonilo, da to ni nač vse skup. Par imen ne bom zdaj ponavljal, raj. In ko sem jaz videl te note in to besedilo, sem, pa to je prav, iz Zagreba so to pesem, kukor nihče je tam noče, postalo v Ljubljano. Ti si pa začutil takoj, da bo meni to. Meni so pa v Ljubljani rekla, bi ti to pel, sem rekel, da pogledam, ja, seveda. Ja. In pravzaprav je meni omogočil nastop na tem festivalu Zagreb, ne? Pravzaprav. Tako je bilo. S tem, da sem pa jaz bil prvi moški izvajalec iz Slovenije. Aha, do takrat, do leta 64, so bile Marijana, Beti, Majda in tako. Jaz sem bil pa prvi moški iz Slovenije. Sreča je bila velika, ker je tudi prvič se zgodilo, da je na pesem dobila obe nagradi, strokovne žirije in občinstva. Tako da na eno stran velika sreča, na drugo stran pa tudi žalostno, ker če na začetku večje karijere dobiš tako dobro pesem, potem vsi tvoje vse naslednje posnetke primerjajo s to pesmijo. Ja, ja. In tudi jaz sem vse življenje iskal nekaj podobnega, da bo imelo te kvalitete, kot pesem Potraži me v predgraču. Drago Britvič je napisal besedilo, Zdenko Runič melodijo, aranžma pa Mario Rijevec, mogoče da ga še Ja, smo ga omenjali tudi v preteklih oddajah. Tako da to je bil ta začetek, na kar se je zgodilo jasno, tisto vse, kar sem prej pravil, bunker pa tako naprej. In jaz sem takrat pel na Beogradskem proleču in en moj prijatelj, znanc, tam je rekel, Vlado, jaz imam veliko stanovanje, pridi k meni. In to je bilo leta 63, da sem jaz odšel v Beograd. Že takrat. Aha. In 17 let živo tam. Živo, ja. Sej, bova o Beogradu se še pogovarjala. Spoštovano televizijsko občinstvo, oglejmo si glasbeni posnetek Potraži me v pregrađu. Predgrađu, pardon. Pregrađu. Poišči me v predmestju v imenitni izvedbi Lada Leskovarja. Samo to, če lahko prekinem. Prosim, lepo. Potem je še veliko pevcev to posnelo. Meri Cetinič in ansambli, celka pevcev. Ampak dobro, blago se more samo hvaliti. Zagotovo. Moj posnetek je tisti, ki ga najraje ljudje še vedno poslušajo. To je posnetek number one, številka tako, ena. Tako. Režijo prosim za glasbeni posnetek. Ova dvorišta, puna neba i ptica, uđu ko muzika stara, nekud duboko u nas i tu uvijek ostanu. Čekaju davno poznata lica, jedan je kuštravi dječak, uvijek u proljeće tu, ti znaš zašto dolazi. Ko je nekada nosio prvo sunce po dvorištima, nikad sasvim ne ostavlja ovaj život u predgrađima. Potraži me u predgrađu, na ulici, na raskršću, gdje je Jorgovan rasuo perle, gdje nam je proljeće dodatno usne i pobjeglo. Potraži me u predrađu, kraj vlakova što prolaze, bit ćemo sami u svitanje dana, čemu sami u pjesmama ptica ponekada drijemaju jedra od bublja i cvijeća, čekaju vjetar da nekuda plove, čuju svim naše nas predrađe zove, tražite kuće i ulice stare. Potraži me u predrađu,
sjećanju. Bar onih sati kad postaneš sama, ako me sad još i malo voliš, potraži me. Ti nemaš prsten s našim ječanja, a tam ti štreju na kraju grada. Bez malo cvijeća, bez mela i zlata, bila si lijepa i sretna kunika. Potraži me. Ljubi me u sjećanju, bar onih sati kad postaneš sama, ako me sad još i malo voliš, potraži me, potraži me u pregrađu. Ko si začel prepevati, je bila takratna televizija Ljubljana še zelo mlad medij. Lado, pa me zanima, kako se spominjaš prvih televizijskih snemanj na nekdanji televiziji Ljubljana, danes televizija Slovenija. S kom vse si takrat sodeloval na televiziji? To so bili vendarle začetki televizije. Televizija je bil mlad medij tam leta 63, 64. Gre za nekaj. Snemali smo. Televizijski studij bil v radijski hiši. Tako je. Točno tam, kjer je zdaj studio 26, kjer sem jaz imel zdaj za rojstni dan koncert. Ja. Med drugimi režiserji se je men ostal v spominu Toni Marti, aha, ki je bil fenomenal. Je že takrat prihajal v Ljubljano. On je prihajal, zdaj skršno odajdu, da še živajo v Zagrebu. Aha. Potem smo takrat imeli mladinski TV klub, tudi oddajo, televizija bila črno-bela. Mnogi ne vedo, da je takrat Jugoslavija prva uvedla barvno televizijo pred Italijo. Tako. In to so bili tudi politični razlogi, ker velik del Italije je potem gledal našo, slovensko televizijo. Tako je. Jugoslovansko, pustimo. No, ampak to so mimo grede stvari. In meni je bilo to všeč, čeprav nisem bil zelo velikrat vabljen. Aha. Kaj pa te kamere, ti začetki, ta tehnika, koliko te je to fasciniralo? Si mene ni fasciniralo, ker sem bil tega navajen od filma. Jaz sem prvič pred filmom bil. Točno. O filmu bomo govorili in tudi v nadaljevanju. Ja. Tako da, meni se je zdelo to normalno, s tem, da nekaj sem odvedno bil proti, da pevec samo sinhronizira, odpira usta. Uh-huh. Jaz sem rekel, če jaz pojem, potem hočem, da je moje kompletno petje in mimika in igra telesa in vse uživo. Tako. In sem rekel, to sem usta odpiral in je tisti, ki ne znajo pet. Jaz sem se dovolj naučil, da znam. Lado, pa me zanima tudi, s katerim skladateljem zabavne glasbe si najraje sodeloval že v začetkih, bova rekla. In kdo je zate napisal v tej res dolgoletni karieri največ skladb? Si kar mislim, da je bil to gospod Mojmir Sepe. Mojmir Sepe je bil za mene odličen komponist, ki je tudi mogoče zaradi sodelovanja družinskega, bližnjega z Majdo Sepe, tudi vedel, kako pisati stvari za vokaliste. Mm-hmm. Ker je razlika. Mm-hmm. To je tisto, ki sem jaz vedno rekel, da če pevec poje, je ena stvar, če pa je samo melodija glavna, ne pa igra inštrument. Tako. Tako da je Mojzes, kot smo mu rekli, tudi vedel, zakaj gre v besedilu. Aha, aha. Ker velikrat se zgodi, da besedilo nima nobene zveze z melodijo, ker pač avtori se niso našli. Zato jaz pravim velikrat, da so kantavtori tisti bolj pravi, ampak velikokrat pa mene moti, ker kantavtori včasih ne znajo pet, pa fauš pojajo, pa slabo dikcijo imajo, bi bilo mogoče boljše, da kakšen pevec, ki zna pet, da poje njihove stvari. Če gremo malo v današnji čas,
ogromno stvari je reality show. Vsi mislijo, da znajo pet, da znajo igrati, da znajo vse. Vse, v kompletu vse. Jaz pravim še celo zaporno film, moraš znati tiste stvari delati. Tako da tle bom jaz na svoje poglede. No, ampak v glavnem, Mojmir Sepe je tudi zame najljubše pesmi, od malo kdaj se srečava, zakaj, cel kup stvari je bilo, Glažek Vinčka, to. Da bom se pa takoj vrgel tudi na avtorje besedila, ki so meni bolj pomembni. Ker jaz kot pevec moram prinesti besedilo s pomočjo glasbe. Zagotovo. To je moj osnovni pogled in zato pravim samo tiste, ki sem spuščajo glas, ne gre v oper, v oper je glas pomemben. Gre za tako imenovano simbiozo, ne? Se pravi glas. Če je simbioza, absolutno, ampak besedilo je tisto, besedilo, kar ga bom jaz moram prenesti. Tako. Drugač ne igra inštrument. To je to moje. No in Sepetom je bilo veliko. Sepetom. Bi še katerega skladatelja tako omenil, da sta si ja, bila blizu? Ja, vse je bilo Prijušek, Robežnik. Recimo, Robežnik. Prijušek, tudi par stvari, čeprav s Prijuškom mi dva nisva veliko, aha, nažalost, sodelovali. Ja, ja. Robežnik, to se pravi Mojmir Sepe, jih je bilo tudi več drugih, ampak v glavnem Mojmir je pustil največji. Ampak poglej, dragi Lado, že kmalo na začetku svoje glasbene poti si prepeval tudi tuje uspešnice. Najprej so morali poskrbeti za prevod tuje popevke v slovenščino in napisati nov aranžma. Pa me zanima, kako je potekala ta pot, prosim, če na kratko pišeš, rad si pel pesmi, kolikor vem, malo si že omenil, Paula Anke, Elvisa Preslija, imam prav? Je ja, ja, bilo ja, tako. Ja, prosim, če to lahko malo opišeš. Torej, včasih ni bilo teh problemov, ni bilo, vsaj ne, verjetno bi bilo treba, nismo vprašali avtorje. Mi smo si to vzeli, mi smo bili vzhod in sploh, recimo... To se pravi, pevec je lahko predlagal sam, ali kako je to šlo? No, glasbeni uredniki so morali to sprejeti. Razumem, ja. Je bila ena gospa Marjanca, če se ti Vojnovič, seveda. Ki mi je sama par stvari predlagala. Rekla, glej, tule je ena fajn pesenca, čeprav tudi ona ni bila gotova. Siffle Lettre, to je Richard Anthony pev, v francoščini je rekla, tole bi ti in sem jaz potem slovensko besedilo naredil, kjer sem samo vzel samo naslov. Ideja je bila čist druga potem razvita. In šele potem sem jaz to malo videl, raziskal, da je to pravzaprav country. 500 miles. Jaz sem pa mislil, da je to francoska pesem. Noben nikogar vprašal, nač, jaz sem napisal besedilo. Nač. Tako da je veliko pesmi, jaz sem še celo v slovenščini pel I can't get no satisfaction. To ni zame zadoščenje. Pel sem Yesterday, pel sem, da ne govorimo pa sploh o prevodih šansonov. Milan Lindič je odlične prevode delal. Orli. Njegova obmenila. Srečna obletnica, Bon Anniversaire, Natali. Imava tudi te skladbe v nadaljevanju. Spoštovano televizijsko občinstvo, spet je čas za glasbo. Ponovno bomo poslušali Lada Leskovarja in glasbeno uspešnico Paula Anke v slovenskem prevodu Bil sem mlajši kakor ti. Poje odlični Lado Leskovar. Režijo prosim za glasbeni posnetek. Prvih razočaran slik, prvo sinco v oči. Že tedaj imela si, bil sem mlajši kakor ti. Zame pa je v teh očeh bil ves svet, ves mladim let. Meni je sijal iz teh oči še v zimi žar poletnih dni. Dragi Lado, ustaviva se zdaj še pri dveh tvojih uspešnicah in sicer Puška številka 503 in Iz tega fanta nič ne bom. A lahko v mečkem samo te prekinem, ja, prosim, da se vrneva. Bil sem mlajši, kakor ti je bila moja prva uspešnica. Bi želel še o tem povedati, ja. Ja, ja okay. Samo to, da... Jaz sem še vedno mlajši kot mnogi. Vsaj po srcu, jaz pravim,
Srce in glava sta pomembni za starost. Zagotovo. Telo je pa samo zato, da ima duša, ki je za stanovat. Leta so pa samo številke, ne? Ja. Oprosti, sem te prekinul. Jaz sem zelo hvaležen tudi za kakšen medklic. Vsi se učimo, da tako rečem. Jaz sem se res veliko ukvarjal s tvojo glasbo, s tvojim petjem. Sem mnogo mlajša generacija, ampak vseeno pa lahko rečem, da sem ta zlata 60-ta leta doživljal kot najstnik, da sem te občudoval že kot najstnik, skratka. In zdaj smo pri teh dveh skladbah, ki me strašno zanima. Lahko samo še to povem? Ja, prosim, lepo. Vidiš, kaj se mi dogaja na stara leta, se z otroki družim. Sicer pa jaz prav tako, vsaj mogoče vred, jaz sem že toliko star, da mi gre na otroče. Ja. Pesmi se vrniva, ker me prav veseli, da si se spomnil teh dveh naslovov. Puška številka 503 je meni izjemno draga pesem in jo večkrat zavrtim na YouTube-u, z YouTube-a. Žal, to moram reči, žal, preporedko poslušam te skladbe na slovenskem radiju. Se mi zdi, da je ta glasba nekoliko neuravnotežena. Samo nove popevke poslušamo, zelo zanemarjamo klasično popevko, ampak pojdiva zdaj k puški številka 503 in iz tega fanta nič ne bo. Povej mi malo o teh popevkah, kdo je napisal gre to? Gre zdaj za to. Puško je napisal Robežnik glasbo, Smiljan Rozman pa besedilo. Iz tega fanta nič ne bo je pa mislim, da Frane Milčinski prevod, ker to je bila ena druga pesem. Samo, jaz imel še potem Zakaj Vietnam, samo ker je Ježek tudi napisal, ki je čudovito konča z besedilom prav. Ja, to se vse dogaja, odkar smo iz živali se spridili v človeka. Vojaki je pesem, za katero sem jaz napisal slovensko besedilo. Je bila sicer ameriška pesem, ampak samo naslov je bil Soldiers. Neč drugega. Jaz sem pa čist po svoje naredil. Recimo, mnogi, ki zdaj so vojaki, želijo biti junaki. Kje so milijoni, ki nočejo kot oni? Ja, vidiš. In vse te pesmi so bile pravzaprav protestne, čeprav jaz nikoli nisem bil protestnik. Aha. So bile protivojni, čeprav jaz to javno nikoli nisem razglašal. Mnogi so se bliza, ne vem kaj. Vidim pa, da zdajle, ko so taki spet grozni časi za kaj se dogaja v Ukrajini, pa povsod po svetu, pa Sirija, pa sploh, da ne bi govoril, so to prave pesmi, ki so, niso tist direkten protest, horuk, ampak pesmi, ki na en, vsaj za, ne bomo moji pesmi prevodil besedil govoril, ampak ki na en human način govorijo proti vojni. To se pravi, poglej, po tolikih letih so te pesmi še vedno aktualne. Ne samo to. Ja, ja. Par pesmi, ki sem zdaj glasbenim urednikom rekel, dejte to zdaj na program, to je zdaj aktualno, sem videl, da ene pesmi so bile recimo v zadnjih 50-ih letih predvajane petkrat. Ni žalostno to. To mene žalosti. Tudi mene. Ja, škoda. To se pravi, pardon, jaz sem se sam ukvarjal malo včasih z glasbenim uredništvom. Kaj je s temi ljudmi, ki ne poslušajo, zakaj gre? Ja. Potem mi pa glasbeni uredniki velikrat rečejo, ja, sej to občinstvo hoče. Rečemo, občinstvo hoče seveda, če mu ti kakšno neumnost vrtiš 10 dni po 3-krat na dan, potem bo že hotelo to uspe. Drugače pa ne, kaj? Kako pa ve občinstvo, kaj imaš ti v diskoteki? Se zelo globoko strinjam. Spoštovano televizijsko občinstvo, spet je čas za glasbo. Pa si privoščimo še mi fascinantni popevki. Najprej bomo poslušali puško številko 503 in zatem še pomenljivo popevko Iz tega fanta nič ne bo. Poje odlični Lado Leskovar. Puško številka 503 dobil je v roko mlad vojak. Korakal je, telovadil z njo po kasarniškem dvorišču 1, 2, 3. Narednik mu je v glavo bil, da vojak le eno ljubic
co ima, da z njo spi, da z njo gara. S puško številka 503 nad posteljo prsate punce tri, Marlene in Jane in Jacqueline. Ob golih prsih obešena na klin, puška številka 503. Fant pa sanjal je o Meri, lepi Meri iz rodne te vasi. Na paradah pa korakal je s puško številka 503. Ljudje so pravili, to je slabo, iz tega fanta nič ne bo. Šoli so se nočevali z njim, ker bil je nezakonski sin. Deček je jokal in je cljal in dosti krat v kotu stal. Ljudje so pravili, to je slabo, iz tega fanta nič ne bo. Poslušal je ropot letal, bobnenje bomb in vrisk siren. Jedel je le kdaj pa kdaj in poslal ubito mater v raj. Ljudje so pravili, to je slabo, iz tega fanta nič ne bo. Postal je fant in vrsta vstal, za maslo, kruh, pižol, tekstil. Se Marksa v šoli je učil in to, kako vse čudovito bo. Ljudje so pravili, to je slabo, iz tega fanta nič ne bo. Potem, ko šolo je končal, ni bilo več vrst in ne letal. Na pesi potu je čepil, doma vse dneve stripe bral. Ljudje so pravili, to je slabo, iz tega fanta ne bo. Oče Bog in striček Marks, zakaj, zakaj tako težko? Je najti dom in ljubljeno ženo, otroški smeh in toplo kuhinjo. Ljudje so pravili, to je slabo. Pisalo se je leto 1967. Leto, ko si premočno zmagal na jugoslovanskem izboru za nastop na pesmi Evrovizije in s pesmijo Vse rože sveta zastopal nekdanjo Jugoslavijo na pesmi Evrovizije na Dunaju. Kakšni spomini te vežejo na nastop na Dunaju? Kolikor vem, si se odlično odrezal, tvoj nastop je bil izjemno opažen, mediji so takrat o tvojem nastopu pisali v presežnikih. Spomini, Lado, me zanimajo. Najprej, jaz sem pel to čudovito pesem v slovenščini. Ja. Spet angleški imperializem glasbeni, vsi morajo v angleščini peti. Zakaj? Zakaj? Jaz govorim angleško, sem bil v Ameriki desetkrat še več. Prvič sem bil v Ameriki leta 1960 kot pomorščak. Ko sem videl tisto Ameriko, sem govoril, Amerika je prinesne tle. Tako da jaz imam te stvari malo drugače urejene. In mislim, da to res, kaj pa je še kjer od Slovencev, ki je pil v angleščini, zaradi tega v svetovni produkciji dobil, ali pa popularnost, ali pa nastope. Ni. In tudi ne vem, zakaj ne bi bili ambasadori slovenskega jezika predvsem na takem to festivalu? Predvsem pa to. S tem, da jaz spet mislim, da se v slovenščini da vse zapet in tako da slovenščina je en bogat jezik, ki tudi, ko prevajaš, kaj lahko vse prevedeš. Ali iz francoščine, angleščine, nemščine, italijanščine, karkoli. Tako da tukaj, pa nisem noben velik Slovenc, ne vem kaj, jaz sem človek, ki mislim, da nisem obremenjen
s jeziki, s nacionalnostjo, s barvo kože, z vero, se mislim. Nisem. Ampak, če sem jaz od tukaj in če imamo svoj jezik in svojo glasbo, vse, zakaj to ne bi uporabljali? Zakaj ne bi pil v slovenščini? Tako. No, ampak zdaj še malo naprej. Sem prišel na Dunaj, je, na Dunaju bilo, je bilo zelo zanimivo. Prvič, takrat ni bilo denarja tako kot je zdaj za Evrovizije in ostale stvari. Mi smo se tja pelali ekipa Radija Ljubljana, ne, takrat, z enim starim kombijem, Volkswagenom, ki se je pokvaril na sred potih, takrat še ni bilo avtoceste do Dunaja. In tja smo prišli, smo spali v enem hotelu, kjer je bila ena kopalnica za celo nadstropje. Hotel je bil sicer v centru mesta. Potem ni bilo nobenih takih velikih, kako bi rekel, sprejemov, torej vsaj mi nismo. Jaz sem naredil sprejem po eni vaji, ker sem, ni bilo denarja, jaz sem pa s sabo prešvercal en zabojček slivovke Badal, ki je bila popularna povsod po svetu, kukor za, za našo državo. Aha. In na ta sprejem so se, tega so se vsi najbolj spominjali, ker je bilo res fajn, pa odprto, pa slivovka je delovala na svoj način. No, v glavnem sem imel pa srečo takrat, da sem bil v garderobi s Claudijom Villo. Največja zvezda kancone. Italijanska zvezda, tako, tako je. In je bilo lošen, ko smo hodili na zvečer malo v Grinci, ki je bil tako bolj mejhen, in smo ga postavili na mizo in nam je pel kancone. Mi dva smo imela skupno garderobo tam. Aha. Tudi tam sem spoznal druge zanimive ljudi, Uda Jergensa, katerega sem pa pred leti in sem mu to rekel, že, tudi velika zvezda. Merci Cheri, ne? Jaz sem takoj bil prvi od tujih pevcev, ki je to posnel in v slovenščini. Slovensko besedilo. In tudi na koncertu v Londonu, pred Evrovizijo, jaz sem še prej, pel to v angleščini. Ker se mi je zdel zanimiva pesem. In tako, da sem jaz več teh stvari zanimivih, Natali recimo, ker sem prej govoril o njem, če se bo vrnila na šanson, bova tudi to bova do, potem povedala, je to slišal Gilbert Beko in me povabil v Pariz na televizijo in sem jaz v Parizu pel Natali v slovenščini. Zakaj pa ne? Čudovito. Zakaj pa ne? To zbravi, si bil velik ambasador jezika, pa slovenskega jezika. O tem razmišljal na ta način. Če sem jaz to posnel v Sloveniji, v slovenščini, zakaj ne bi to pokazal? In Gilbert Beko je bil zadovoljen. Je bil zadovoljen. Tako. Malo sem v drugo smeru. Še o Evroviziji. Ja, še o Evroviziji. No, tam na koncu. Ampak mogoče edino to bi je želel dodati. Od vsega začetka, ko tako spremljam tudi starejše posnetke in to, ves čas imam vtis, da nikjer nisi imel treme, da si bil od vsega začetka zelo samozavesten. Si imel na Evrovizijskem festivalu tremo, to je pa izjemna odgovornost. Prosti, dragi moj prijatelj, vse življenje imam tremo. A vse življenje? Vedno. Ja, ja. In dobro, to, če znam skrivati, je ja, druga stvar. To je ravno tako, prost, kot se pogovarjamo o Radetu Šerbedži, ne? Aha. In moja žena tako lepo pravi. Prav, ja, on je dober igralec, on odigra, kako je treba pet, ne? S tem si vse povedal. V glavnem, tam na Evroviziji pol je bil konc. In si dosegel kar zelo visoko mesto, visoko osma. Pravzaprav šesto do osmo, ker smo tri države dobile isto število točk, čeprav potem osmo mesto je bilo zato, ker so bile te dve države pred nama, ki smo imeli isto število točk, dobile več tistih najvišjih 12, ali koliko je to bilo. S tem, da ta glasovanja so posebna zgodba. Zgodba, ja, ja. Tako da o tem pa ne bi. Pa o tem. Oprosti. Ja, dobro, blago se mora samo hvaliti, naj se jaz malo hvalim. Potem je bil pa sprejem in na vseh sprejemih je stvar, ki je najbolj zanimiva. Jaz sem bil na dosti sprejemih, v San Remo, v Londonu, in dame, ki so pridejo z nerci, z ne vem čem, pol kile zlata gor in vse. Je bila Vicky Leandros takrat tudi, ne? Ja, seveda, pa jaz vse to spoznal. Ja, no vidiš, vem, pa da je bila. Franz Gal sem spoznal, ki je Franz prezrst. Gal, ja. Eto. No, ampak takrat tiste dame skočijo kot, da nikoli neč v življenju niso jedle na tist švedski bife, rečemo, ne? Bife. Ker gledam, počakam, ajde. Potem pa počakam, da se malo to pomiri. In grem in prosim, a lahko dobim kozarček viskija? V Nemščini sem rekel, jasno, da smo bili. In on me pogleda in prav,
ja sem rekel, da ne bom dvakrat hodil. In me na torč pogleda pa prav, jaz li ti naš? In jaz rečem, jaz sem. Dobro za tebe in je flašo vzel in dal viski pod mizo, prav, ti imaš viski, ako kar čas zate za celo vso noč. No, kaj je bilo? Potem je pa orkester Dunajski začel igrati Strangers in the Night, wow. Ki je takrat šele bil začetek te pesme. Jaz sem jo pa že znov pel in to. In jaz rečem za mizo, kjer smo bili moja bodoča žena, pa tako, rečem, trenutek grem do dirigenta, pravim, a lahko jaz to zapojem? Pravim, vidim F-dur, pa potem bomo imeli G-dur, ne, preskok malo drugače, ponovno se za pol tona, da ne bomo zdaj o teoriji govorili. V glavnem grem in zapojem in cela dvorana vstane in mi ploska. Tam so bili producenti iz praktično celega sveta, pevci, Sandy Show je bila tam, ne, ki je zmagala in tako. Leta 66 je ona zmagala, ne? Ja. Sandy Show. Ja. Bili so tam in vsi so mi pravzaprav. In to je bil velik poklon takrat. Ja, že fino, tako, ampak ja. A je kdo pri nas to v Sloveniji objavil? Pa je bilo zihar 20 novinarjev v Sloveniji. Slovenska zavist, slovenska pošilja. Zato pa imam tukaj tole, da mi zavidajo. O tem bova pa tudi rekla. Spoštovano televizijsko občinstvo, oglejmo si zdaj originalni posnetek vrhunskega nastopa Lada Leskovarja na pesmi Evrovizije leta 1967. Vse rože sveta. Prosim režijo za glasbeni posnetek. Strel samo za pozdrav in za slovo je planil noč. Sredi trav pokopan, tu leži, kjer je pal. Brez besede na usti, jaz pa čakam pomladi, zutim nežne dlani. Žanje las in besedi dve, brez besed, sredi trat, ko pomlad je tu. Zakaj me ta beseda trobente spominja na tiste, ki nimajo več pravih besed na usti? Le zakaj vse te rože sredi polja leži in tropnijo, da bi vsi ti ljudje zasudili čas in pomlad, ki za vse je nam kraj samo. Dragi Lado, mi pa nadaljujemo z našim pogovorom. Nekaj si želel še dodati okoli Evrovizije. Vse rože sveta je en čudoviti izdelek, Urban Kodar je glasbo napisal, Milan Lindić pa besedilo. S tem, da jaz šele kasneje sem začutil, kakšen prerok je bil Milan Lindić. On je napisal leta 67 v besedilu to, kar se bo zgodilo leta 68, ko so Rusi okupirali Češko. In to besedilo točno o tem govori. In sem rekel, to ni res, mene je kar stisnil nekaj tukaj. In ko je gospod Milan odšel, na žalost, je njegova soproga rekla, da si je zaželil,
ker je vedel, da bolezen in to. To pesem in potem smo to predvajali na pogrebu. Na Žalah. Na Žalah, ampak to je res pesem, ki je spet premalo bila upoštevana v tem našem krogu televizijsko, radijsko. Tudi ne vem, rad bi pogledal, kolikrat so jo predvajali. To bi bil za... Pa nisem nič jezen na vse to. Samo mislim, da bi... To se pravi, se Ljubljana ni tako odzvala, kot bi človek pričakoval, ker se tiče te pesmi. Pomeni samo nizki nivo intelektualni glasbenih urednikov. Konc. To je. Taka pesem, tako močna, po ideji, po tekstu, po melodiji, po vsem, da bi moral to res iz tega, jaz bi to poslušal vsak dan. Najlepša hvala. Ne zaradi mene. Spoštovani Lado. Spoštovano televizijsko občinstvo, tako smo sklenili prvi del oddaje Nostalgija z vrhunskim Ladom Leskovarjem. K spremljanju drugega dela oddaje vas povabim prihodnji torek ob enakem času. Nasvidenje.